Jaz sem Marko Žerjal in to je moj intro. Če vam ni všeč, ga ne bom delal več. Ej, folk, dobro jutro, dober dan, dobro karkoli že je, ko to gledate. Danes imam za vas en krajši video, glede nečesa, za kar mi je ful ljudi pisalo. In sicer je Zvezdana Mlakar, mati slavnega kantautorja Iztoka Mlakarja, ali pa tudi ne, na Facebooku ta teden objavila eno sočno. Ampak res, res sočno. A ja pa, za vse mlajše, ki mogoče ne vejo, kaj je to Facebook, to je tisto, kar vaša mama vsak dan uporablja, da gleda, kaj počnejo njene prijateljice, v upanju, da so se vse zredile več od nje. Malo spominje na Instagram ali kaj, samo je ful več pisanja in ful manj sličic, tako da vas ne bi zabavalo. Preden pa nadaljujemo z videom, je tukaj moj čudovit sponzor Raid Shadow Legends. Raid je namreč ta mesec star že cela 2 leta. Ja, dejansko imam še mlajše sponzorje kot publiko. In za svoj rojstni dan on nagrajuje vas celo vrsto posebnih dogodkov. Sej verjetno ste že slišali za Raid, ampak če ga še nikoli niste probali igrati, zdaj je odličen čas za začet. Sploh glede na to, da je Raid ravno kar izdal prve čempione iz Shadowkin frakcije in zgledajo zajebani. Jaz sem odvedno bil full fan RPG-ev, ko ste lahko opazili po mojih D&D streamih, tako da Raid je bil res narejen kot za nalašč zame. Izbereš svoje heroje, jim daš opremo in se greš borit v svet. Kaj je boljšega v življenju? Pa cool mi je, ko premagaš lažje fajte in potem prideš do bossa in moraš začeti že malo bolj resno taktizirati, da zmagaš. Moja najljubša herojenja je drugače Elhian, ker ima res dobro osebnost. Zdaj za svojo drugo obletnico pa imajo za vas celo vrsto posebnih dogodkov in turnirjev vse do sredine aprila z norimi nagradami. Če hočete začeti igrati Raid z malo prednosti pred vašimi kolegi, se veste, da jih lahko malo gledate, ko vam zavidajo, uporabite moj link v opisu ali pa skenirajte mojo QR kodo in dobili boste brezplačnega epskega heroja Jotuna. Cel kup srebrnikov, dragih kamnov in 3 ancient charde. Ja, nimam pojma, kako se to prevede. Da lahko res začnete igrati. Shardi rabijo zato, da preko njih dobiš nove heroje, kar mi je ful zabavno, ker nikoli ne veš, kaj boš dobil in je vedno malo tega adrenalinskega suspenza. Bonus dobite v svojem inboxu, ampak pazite, ker ponudba velja samo za naslednjih 30 dni in samo za nove igralce. In to je to, poberite si Raid Shadow Legends preko mojega linka, ker tako res pomagate podpreti moj kanal in se mogoče vidimo kaj v igrici. Edino, če se ne pričakovati milosti. No, zdaj si pa poglejmo, kaj je Zvezdana objavila na Facebooku. Ne bruhanje mi gre! Okej, to je pa kar izjava s težo, glede na to, da je Zvezdana med drugim znana potem, da je nekoč poskusila lastne sokove. Je kot topla juhica. Prvič v življenju to delam. Gremo. Malo je bilo slano, ker sem jedla slano. Super. Ja, potem uveš, da ko reče, da gre na bruhanje, sledi nekaj konkretnega. Poglejmo. Ko sem zagledala ta plakat, sem se spomnila na fašistično propagando v času Hitlerja. Spomne se na fašistično propagando iz 1930-ih? Okej, mogoče sem se malo prehitro norčeval iz njenih dietetičnih navad, ker za bit stara okoli 100 let se drži super. Če pa kdo njene objave še ni videl in ne ve, o kakšni fašistični propagandi govori, gre se o temu. Jep. Nepretirano smešen Scooby-Doo meme, kjer Fred odkriva, kdo se skriva za nezadovoljivimi lokalnimi odbori Desus in SMC. In ugotovi, da je to ves čas bil ta tip. Zato pravim, da ta meme ni smešen, ker jaz poklicno komentiram politično dogajanje za Godlerja, pa nimam pojma, kdo the fuck je ta tip. Golobič mogoče? No, ampak kaj pa pravi Zvezdana o tem mimu? Plavolas fant, arijec ali kaj? Na drugi strani nekdo zvezan z votlimi očmi. Kakšen arijec, to je Freddy Scooby-Doo-ja. Okej, ja, je blond, ampak kaj lahko ljudi ne sodimo po barvi med tem, ko se pritožujemo čez nacizem? Pa tudi, sej štekam, da lahko ni fenica risanke, ampak kako ne poznaš Scooby-Doo-ja? To je skoraj, kot da bi videl Jezusa na križu in bi rekel, kdo the fuck je ta gimnastičar. Pa spet, ne pravim, da rabiš biti fan, ampak vsaj vedeti, kdo to je, ne bi škodilo. In tudi to z votlimi očmi. Kaj? Ne, samo pregrinjalo ima na glavi, mislim, si mu ga sname dol v naslednji sličici. Glej, pregrinjalo gor, pregrinjalo dol, gor, dol, gor, dol. Mislim, ne vem, kako ni tega povezala skupaj, Zvezdana je vse cool. Zdaj pa po konci vsi slovenski razumniki. Ne vem, zakaj si mi dozdeva, da je ona to pisala sede, če ne kar v postelji. Slovenski politiki, zdrava pamet vam je ušla iz rok.
Ja, to je res jeba, ko se zgodi. Enijo že leta ne uspejo ujet nazaj. Vsi ste odgovorni. Odgovorni zakaj? To, da ne gledaš televizije. Ne, res, še enkrat. Šokiran sem, da obstaja nekdo, ki ne pozna risanke Scooby-Doo. Si prav predstavljam, da če bi ona videla to sliko, bi mislila, da se prebere Scooby-Doo. Si res želite, da se pobijemo med sabo? Kaj? Ljubi bog, zvezdana, umiri malo konje, noben ni hotel nobenega ubiti, samo mim je. Glej, obljubim ti, da edine smrti, ki se lahko zgodijo od njega, je če kdo umre od smeha, ko prebere, kaj si ti napisala. Vi boste, polnih mavh, odšli na lepše, narod in sovraštvo bo pa ostalo. Okej, ta del sicer po mojem drži, da politiki primarno gledajo nase in to, kaj se bo z narodom zgodilo, jih ne skrbi preveč. Ampak ne vem, če bojo lih z dohodki od Scooby-Doo mimov napolnili svoje mauhe. Kot nekdo, ki dejansko služi od mimanja, naj ti povem, da ni lih nekih milijonov v temu. Razumem in podpiram različna mnenja, a ne na tak način. Na kakšen način? Z mimi? Je slučajno Zvezdana Mlakar prva odkrita anti-mim aktivistka v Sloveniji? Prav predstavljam si jo, kako začne gibanje, kjer z drugimi aktivisti stojijo pred trgovinami s telefoni, s plakati ustavimo mime, ali pa to ni smešno, to je nasilje, in zraven spuščajo zvoke trpljenja žrtev internetnega hecanja. Ne vem, po moje bi se lahko primlo. Dovolj je tišine! Ja, ker če svet kaj rabi, je pa to več ljudi, ki so glasni o stvareh, o katerih nimajo pojma. Gremo vsi, samo ker ne vemo, kaj govorimo, še ne pomeni, da nas folk ne bo poslušal. Nihče več nikomor ne verjame, s korono ste poteptali človekove pravice. Okej, mislim, to, da korona ukrepi drastično posegajo naše pravice, se strinjam. Pa tudi to, da noben več nobenemu ne verjame, nekako drži, ampak to je pač to, kar se zgodi, ko vsi vse poprek širijo neke nore izjave na internetu. A veš, pa ne kažem zdaj nujno s prstom na Zvezdano. To leti na vse, ki okličejo mim iz risanke za naci propagando. Vse komentarje, ki podpirajo ta plakat, bom brisala. Kaj? Kaj nisi še tri vrstice nazaj napisala, da razumeš in podpiraš različna mnenja? Sej ne rečem, tvoj Facebook ti delaj, kar hočeš, ampak malo mešane signale tukaj dobivam, kaj bi rada. Ali je to samo ta varianta? Jaz podpiram vsa različna mnenja, dokler se strinjajo z mano. Ne, res, jaz ne vem več, kaj si misli tukaj. Pa se samo meni zdi, ali je Zvezdana Mlakar ravno kar naredila najbolj beden meme review na svetu. Od 1 do 10 ocenim ta meme kot naci. Ampak najboljši del je, da je potem folk objasnil, da tega ni nihče načrtno narisal, ampak je samo meme po risanki. In Zvezdana je naredila odraslo zadevo in prepoznala svojo napako. Ne, sej ne, ustrajala je pri svojem in začela preusmerjati pozornost. P.S. Sem iz komentarjev izvedela, da gre za kopijo iz risanke. Gre za čisti plagiat. Mim je! Ljubi bog, Zvezdana, če se ti to zdi plagiat, boš imela panični napad, ko vidiš, kaj se dogaja na internetu, ker tam pa res vsi mimajo vse. Obstajajo mimi na Scooby-Doo-ja, obstajajo mimi na mene in definitivno bojo zdaj obstajali mimi na te. Jaz nikogar k ničemur ne pozivam. Na tej točki preprosto dovolj dobro vem, kako dela internet, da vem, kaj pričakovati. Zloba in neumnost skupaj. Kakšna kombinacija? Ej, čaki malo, jaz nikoli nisem rekel, da si zlobna. Pa še za avtorske pravice gre, so urejene? Pa če samo mim! Uporablja ga cel internet odvedno, mislim, kakšne avtorske? Kaj si zdaj tukaj, internetna policija naenkrat? Sploh pa, sej si tudi ti to isto sliko šerala dalje. Ne moreš ljudem očitati dobesedno iste stvari, kot jo sama počneš, samo zato, da bi prikrila, kako ti je nerodno, ker si zajebala. No, mislim, lahko, več kot očitno se da, ampak res izpade otročje in malo smotano. Lahko bi samo rekla, ja, okej, ljudje, se opravičujem za napako, ampak komu pa se še ni zgodilo, da bi hec iz popularne risanke za otroke zamešal za predvojno nacistično propagando Tretjega rajha? Ne, okej, imaš prav, tvoja varianta je boljša. In to je bilo to za ta video. Če vam je bil všeč, ga lajkajte in če za razliko od Zvezdane vi niste proti mimom, se naročite na moj kanal. A ja, pa vse komentarje, ki podpirajo Zvezdano, bom brisal. Čau!